Kot prva veleblagovnica s celovito ponudbo v Sloveniji že od začetka Maxi skrbi za razvoj nakupovalne kulture in uspešno zadovoljuje izbrane okuse zahtevnejših kupcev. V Maxiju boste tako našli zelo barvito ponudbo najbolj sodobne ženske, moške in otroške mode. Zimski trendi narekujejo veliko sive, črne in burgundi barve. Hkrati so tukaj tudi kameli odtenki, ki poskrbijo za podobo izredno šik ženske. Tako, če ste v iskanju prefinjene poslovne mode, vas bo Maxi navdušil. Prav tako bo poskrbel za ljubiteljice džinsa in nekoliko bolj mladostnega sloga. Seveda ne gre brez modnih dodatkov, od čevljev do torbic, mimo nakita, s čudovito ponudbo spodnjega perila, ki je udobno in hkrati elegantno. Zagotovo je prednost Maxija, da se lahko v njem od nog do glave obleče vsa družina. Pester nabor modnih znamk ponuja garderobne možnosti za najrazličnejše priložnosti, vse od formalnih in poslovnih, pa do bolj športnih in sproščenih. In vse to zanjo, zanj in za otroke, seveda vse v skladu s prevladujočimi modnimi trendi. Poleg tega Maxijo kupec v pritličju najde tudi celostno ponudbo modnih dodatkov, kot tudi negovalne in dekorativne kozmetike vseh priznanih in popularnih mednarodnih blagovnih znamk. Maxi pa ni le središče dobrih nakupov. Je tudi prijetna lokacija za druženje, ker lahko s prijatelji v lepem ambientu spiješ kavico ali si privoščiš slastno tortico. Maxi navdušuje tudi z veliko in urejeno parfumerijo. Tukaj najdete vse največje blagovne znamke in pa prijazne prodajalke, ki vam bodo znale tudi svetovati. V Maxiju se torej lahko oblečete popolno in kvalitetno, saj vas bodo najnovejše italijanske, nemške in ostale blagovne znamke navdušile tako, kot so nas. Vzemite si čas za obisk Maxija, prve slovenske veleblagovnice, saj tukaj najdete vse, kar potrebujete.